vse življenjsko učenje je način življenja. Je zavestna odločitev za ohranjanje radovednosti. Vse življenjsko učenje pa poteka od rojstva do konca življenja. Meni se zdi kot ena velika pustolovščina, ki se nikoli ne neha. Vse življenjsko učenje pomeni zame, da postaneš gospodar svoje usode. Največja korist vse življenjskega učenja se mi zdi znanje, ki nam daje večjo možnost izbire. In s tem se lažje tudi soočam s spremembami in se prilagajam spremembam. Ključna korist učenja je prav gotovo v tem, vsaj zame, da razumem duha časa in se zato lahko v tem času sproti znajdem. Vseživljenjsko učenje je danes pogoj za preživetje. Pogoj, da postajaš tudi to, kar včeraj nisi bil. Pravijo, če človek več zna, več velja.